To je Radio 1 podcast. V današnji oddaji vam obljubim kup dobre pozitivne energije, ki je prispela na ta kavč direkt z Dolenjske, z Novega mesta, tako da zabavno bo spoznali boste mlad band, ki veliko obeta in vsak čas dostavi drugo ploščo. Pa še en predlog. Lahko se greste eno igrico in sicer vsakič, ko bosta gosta nekoga pozdravila, vi enega spijete. Samo ne vem, kako se bo končalo za vas. Z današnjo epizodo backstage bomo pa goste malo pomlajšali, oziroma dajmo tako reči statistično gledano. Dva platojčka sta se mi pridružila, Gašper in Andrej. Živijo. Nazadnje, ko sta sedela na tem stolu, nista bila sama, so bili zraven še Jet Black Diamonds, ja, ne? Ja, res. Nekaj je padlo po tleh, ma nima veze, še zmeri vse. Nič mojega ni, tako da. Neka modra luč. Neka modra luč. Če bo vplivalo ful na kvaliteto slike, dajte popraviti. Vse štima, cool. Ej, kako stano? Ti si prišel z avtom in potem si šel njega iskat. Jaz nimam izpita za avto, jaz se furam s trolami, se mi zdijo ful uporabne. To je res, ampak kako to, da nimaš izpita? Nimaš želje ali Ni bilo časa še. časa ali denarja? Žal, Gašper je ful zaposlen v življenju. In pol mu zmanjka časa za take stvari. To je bil hec. To pomeni, da se imaš ti kar fajn na žurih, ne? Če greš slučajno. Ne. Ne hodim jaz to več. Ne hodiš? Malo sem je dolgočasni rad ali pa, ne vem, se mi zdi, da redko kdaj preskoči ta iskrica med mano in žurom, da se počutim zares doma. Ok, sam recimo govorimo o kakšnih žurih, da so ti dolgočasni. Pa ne vem. Kaj recimo pojmuješ pod to? Naprimer kakšne te študentarije, majske igre, pa to škisovo tržište. Mene je to preglasno, preveč ljudi, ne morem se sprostiti. Se to so masovke, veš. To je od nekdaj so bile in jaz mislim, da bo v prihodnje. Je pa nekaj res, mogoče se je pa tudi glasbeni nabor malo spremenil. Res. Ne lih nujno na boljš. Čeprav jaz težko se strinjam, mislim, poistovetem z Gašperjem, ker sem pa glih kontra, ne. Čakaj, sem ti itak živiš na Dolenjskem, ne? Ja, zdaj sem letos, v bistvu sem se preselil predvčerajšnjem. Wow. Včeraj sem pa praznoval rojsten dan in sploh ne morem... Vse najboljše, ti bomo dali eno za domov. Sploh ne morem Gašperja razumeti, da ne more feštati, ker jaz sem še zdaj v tej fešti celotedenski, pa ne končuje se, no. Ja, glede na to, da je danes četrtek, ja. Bomo kar nadaljevali v temu. Ja. Ej, sem drugače, ste pa fantje zdaj polno zaposleni. Ja, imam te prave informacije, seveda imam. Ok, nekaj se pripravlja, v bistvu se pripravlja druga plata, ki se bo predstavila 23. aprila v kinu Šiška, ne da? Drži. In imamo tudi že neke nove komade, ti bi še naprej recimo, Ja. je eno od singlov, ne? Kaj mi še lahko kaj poveste? Boš ti Gašper? Ja, na plati bo zdaj 12 komadov, 11 komadov. Upamo. Vemo še čist točno. Nekaj tazga. Ok? Bodo žanrsko popolnoma raznoliki. Obljubljamo lahko vse od popa do countryja, punka, hard rock, heavy metal, ska, reggae. A me hecaš? Vse to? Ja. Vse bo pač tako, šli smo na, kar nam je v tistem trenutku dogajalo, to bo noter in je precej raznolikih, mislim, različnih žanrov, pa raznolikih, kako bi rekel, zvrsti. Ja. Se to je zdaj ful dobro, da ste omenila, ker a bi se lahko vi opredelili, kakšen band ste? Veš, kako zelo radi pač po predalčku glasbeno gledano, žanrsko. Pa to smo že poskušali mnogokrat in se mi zdi, da najbolj ustrezen tag je pač ta indie pop rock, ne, ta modern. Mislim, lahko naštejemo svoje vplive, ne, jaz sem ful Strokesov poslušal, pa Beatlov. Ti si ful velik fan Beatlov, ne? V bistvu. Ogromno. Enciklopedija. Ja, pa ne vem, take stvari te pol oblikujejo, ne, pa itak danes se mi zdi, da če uspeš kakšnega glasbenika prav v kalupu, to je en žanr svakati čast. Se mi zdi, da se žanri zadnje čase tako med sabo že malo melijo in mešajo, da ja, redko kdaj najdeš koga, ki je popolnoma zvest neki eni stvari. In to ni slabo. To ni slabo. Jaz imam tudi izkušnja, da mogoče niti jim tukaj ne paše.
glasbenikom, da se jih prav strogo nekam spravi, ne, po predalčku. Ker mogoče li zaradi tega, da ti pol vzamejo to svobodo, pa da lahko mal si prvošče še kaj drugega, ne, konc koncev. Snemate pa v bistvu plato pri istem producentu, ki ste tudi prvo, a ne? Ne. Ni isto. Ok, popravek, no, da si šel. Prvo smo snemali z Borutom Antončičem v Šentjerneju, v Borilandu našem, mi rečemo temu prostoru. Bortros. Bortros, tako je. Okay. Tudi on je bil v bistvu aktiven zadnje leto, ne. Je dal album ven, da malo omenimo, pa pohvalimo, pa se mu zahvalimo. Ker je res lepo skrbi za nas že od štarta, tako da je kar mentor v bistvu bil benda. Ampak ja, drugi album smo si pa zastavili z Gregorjem Bajcem. On je v bistvu, jaz mu kar rečem, producent nove generacije, dela Kokose, Jetback Diamonds, Blaža Mencingerja, zdaj še nas. Tako da, ja, v bistvu smo drugi album začeli z njim, v njegovem placu na Viču. Je imel en bunker sred otroškega igrišča, sred vrtca. In nismo smeli lulati po travi, to lahko na glas povem. WC-ja pa ni imel noter v placu in je bil zmeraj cela scena. To je skoraj tako, kot premeni tle, čeprav zdaj imamo WC, no? Cela scena, če kdo mogo na WC, kaj bomo naredili? Mogli si počakati do konca vrtca. Ja. Tako da smo bili kar scena, ja. Ampak vseeno moram tole vprašati pri Bortu Rosu. Ja. Fah idioti? On je rekel, da ste vi fah idioti. To je pa beseda zveza, kada spregarjaš zdaj že. In vas bo. Jaz sem mislil, da se ne bomo kaj pogovarjati, pa zdaj že. Jaz lahko zdaj o teh fah idiotih govorim. Čakaj, on je v bistvu, ko ste vi snemali pri njemu na temu posestvu, na Borilandu, plato, je on rekel, da ste vi fah idioti. Ja, mislim, nedozoreli smo bili, ne. Se mi zdi, da nismo najdeli našega pravega glasbenega izraza, bili smo nekako, on nam je rekel mojstri svoje stroke. Top. V smislu, da se nismo znali preleviti v kaj drugega, ne. Tako ful smo bili v coni udobja in nismo hoteli ven, kar se tiče instrumentacije ali pa kaj takega, ne. Ja. In pol je on rekel, da bo premetal en komad in mi smo bili tako, ne, Bort, pusti ga primer, ne, tako kot je perfekten. In pol ga je premetal in ugotovili smo, da je bil boljš bil premetana, ne. Boljše izpadal, ja. Ja, tako je. Torej, mislim, da je bila njegova vloga več kot samo, da je bil producent, je bil tudi nekdo, ki nas je, ja, pač bil je mentor, ne, nekako nam je pokazal, da se ne smemo poročiti z neko glasbeno idejo, a ne, da se vse lahko spremeni in da je to tudi bolje. Včasih pa ne. Ja, jaz se spomnim, ko smo prvič prišli k njemu se pogovarjati, da bi začeli nekaj snemati. To je bilo leto 2021. 2021 ste prišli v finale Špil lige, ne? Ja, po tistem smo se začeli z njim pogovarjati in mi pridemo do njega. Stari, kaj imamo, te komade, ne? In on se nam smeje. Itak, ko si še srednjošolc, misliš, že vse najboljš, kar delaš. In pol on nam, v redu, fantje, saj znate špilati, znate, ja. Pa smo pa začeli delati. Prvi komad nič edeti, neki intro smo imeli, ki ga pol ni bilo v komadu, imeli smo par delov, ki smo jih pač spremenili, ampak ja, ko smo mu prinesli tisti komad, jaz sem tako, to gre ven, kar naenkrat je 5 minut, radil 3 minute. Ko si naredil? Ja, stari, špilati znate, ampak pusto, to ni za. V glavnem, tako se je začelo naše sodelovanje, mislim, nas je prizemljiv, tako bom rekel, no. Ampak nisem to, ne, v bistvu on vas je tudi na nek način, malo bolj ste spoznali en drugega, malo bolj ste se tudi povezali konc koncev, ne, in neko dinamiko ste drugo verjetno spostavili v bendu, ker ste bili pač tam na enem placu skupaj, ne. Ja, gre se za to, da te snemalni dnevi niso bili tako, da smo prišli tja k njemu in bili en dan tam in pol pospravili šli domov. On je rekel, da rabimo biti tam en teden, veš, in da moramo spati tam, moramo kuhati skupaj, a veš. Živeti. Ja, živeti moramo skupaj, ne. Nekako dihati tisti zrak, ne, in pol v našem prostem času, oziroma naša služba, naše poslanstvo tam pa naj bo delanje glasbe, ne. In se mi zdi, da je to najboljša šola, ki jo lahko nek band ima, ne. Nek band, ki more najdete v bistvu se naučiti, kako stati na svojih nogah. Se mi takrat nismo štekali tega, ne. Mi smo imeli 10 dni bukiranih sred poletja zmeraj, ker naš Bob na Rogi študiral v Avstriji, pa pač smo imeli zmeraj studijske, pač sešne smo imeli v Kosu. In mi tam 10 dni, da bomo posneli, ne vem kaj vse živo.
njega prvih 5 dni sploh ni bilo v studiu. Mi smo tam vežbamo, kdaj bomo, ne, fanti, vi kar igrajte, pridem, pa ga ni bilo. Njegov najboljši izgovor je, moram dati otroke spatne. In tako, kadar on ne more, nima čas, glih otroke danes spatne. In to je bilo 5 dni, on dal otroke spat in mi smo tam vežbali sami sabo. Ne. Ampak ja, pol, če pogledaš za nazaj, kaj smo dobili s tem, pač res drug band smo prišli iz tistega sešna, no, in pol naprej se je to tako podobno odvijalo z njim. Ampak takrat ne razumeš, ne, da to rabiš. Zdaj pa pač nam je jasno, da smo takrat ful zrasteli in pač tudi že sami komadi, ki jih pol snemaš kot band uživo, vsi naenkrat, ne, pa da nas namavaš vsak inštrument posebej, imajo pol čisto svoj čar, drug sound, vse. In to nam je on dal, no, tako da. To je ful dobra stvar, ko v bistvu, ko grejo bendi snemati neke plošče, se more to dogajati točno na tak način, ne? Ja. Ker ne vem, če že filme pogledaš, je zmer isto, ne? Se pravi, band se nekam zapre in mora tam skupaj biti. A je to recimo tudi to obdobje, ko pridejo ven neki konflikti, pa se pa razrešijo? Ja, veliko njih. Ja, veliko. Mislim, no, se mi zdi, da za vsak band velja to, da pač konflikti nekako so neizbežen del teh relacij. Ne? Ja. Se mi zdi, da so ključnega pomena. Zato, da pridejo ven, da pač mora se res poznati kot človek, veš. Ne sme ti biti bad, čakati 5 ur pred koncertom v zaodrju z nekom. A veš, kaj mislim? Jaz te čisto razumem, ampak je to primeren čas, da se rešijo stvari? Ja. A bi se mogli že prej? Ker vi ste recimo tukaj zdaj v ustvarjalnem, kreativnem obdobju, ko bi se mogli posvetiti glasbi, ne? Recimo. Ja, ampak mislim, da glih te konflikti powerajo the music. Se pravi, to pa spreminja konc koncev vaše skladbe in slepol pride nekaj drugega verjetno ven. Jaz bi 100% se strinjal. Zato, ker, če lahko dokončam, mislim, da je glasba totalno živa stvar. Torej, dokler stvar ni izdana, a ne, se lahko zgodi milijon nekih mutacij, veš. To je čist živ organizem in vsak, ne vem, nekdo bo rekel, ta beseda mi ni všeč in bo letela ven in bo nekaj drugega dal noter. Naprimer, zadnjič imamo po Novem mestu v našem bunkerju in smo pisali skupaj en refren, tako 1 uro. 1 uro smo pisali en refren. 10 besed. 10 besed, dobesedno. In smo bili tako, ja, to je top, ne vem, tako jaz predvajam prijateljem in tako, oni, to je malo šibko, pa tako. Ampak mislim, da je to ta proces, ki pač kaj daje poanto vsemu skupaj, ne? Mislim, če bi bilo vse lažje od tega, ne bi bilo vredno to delati. Ja. No, ko si lih omenil, kako načeloma, pač tako, ko si rekel, vse je živ bitje, organizem in se razvija, ampak kako zgleda ta kreativni ustvarjalni proces pri vas? Vem, da Gašper, ti si tisti, ki večinoma piše, ampak seveda tudi ostali prispevajo k temu in kaj, se dobite recimo tako, ko mi zdaj sedimo, ali greste na nek drink, ali ste nekje v naravi, kako to steče? Pa zdaj se malo spremenilo, v bistvu prvi album je bil precej na način, da je Gašper prinesel komad, povedal približno idejo, kako si ga predstavlja, pa smo potem na vajah skupaj gradili. To pomeni, da Gašper je pač napisal tekst in melodijo. In pa je rekel, tle si predstavljam klaviaturo, to zaigrajo, beat bi imel v smislu ritem na ta način. Okay. Drugi album z Bajcem smo pa v bistvu štartali čisto iz nule vsi skup. Mislim, spet ni bilo čisto iz nule, spet je imel Gašper par komadov, veliko komadov, ki smo se jih lodili po ono, neč gremo, to zbrišemo, tle zamenjamo akorde, gremo sem jamat, v smislu sem improvizirati, pa mogoče rata iz tega, kaj je novega. Ja. Na ta način smo tudi dobili ne enega, pa kar več komadov, da smo v bistvu iskali, recimo, bom rekel, bridge za Tibi še naprej, ne? Ja. In je potem iz tistega iskanja bridža, ki ga zdaj sploh ni v pesmi, ker smo ga zbrisali. Pismo, vidiš. Zdaj se mi provrti v glavi. Je rato čist drug komad. Mogoče je zdaj že izdan. Ja, mogoče. Planiramo ga izdati pred... Živijo prihodnost. Živijo prihodnost, ja. Pred prvim albumom bo šel ta komad ven, mogoče zdaj že zunaj, no, ja. V glavnem cel komad je nastal iz tega, ker smo iskali samo en delček za bridge Tibi še naprej. In tako se je razvijal cel album, precej, kako bi rekel,
z improvizacijo se je vse dogajalo. Ja, se tako, da priješ do teh idej v bistvu, konc koncev testiraš, ali se obnesijo ali se ne. Ampak, če se vrnemo zdaj v ne tako daljno preteklost, ne, v primeru vašega benda in vas, kako se je vse skupaj začelo? Ba je iz Afrikancije, ne? No. To pa Gašper lahko začneš. V glavnem, to je bilo še na gimnaziji v Novem mestu, leta 2019. Še prej ste bili vi, a ne? Ja, ampak, ne, dejansko. Čeprav se mi zdi, da smo vsem leto 2019, tako se, v glavnem, šel je za trio. Naš prvi originalni bobnar Anže je igral na robe obrnjeno kanto za smeti. Okay. In naš basist Martin je igral na akustičen bas. Jaz sem bil pa na akustični kitari. Torej smo bili nek, v bistvu trio, ki je iz gole smotrnosti, če se smem tako izraziti, nastal zato, ker je bilo veliko lažje akustiko igrati v gimnazijski garderobi. Zato, ker se nam ni dal prenašati ojačevalcev. In naš prvi nekako sploh ni bilo nobena ideja. Bila sem tako goli užitek tega, da igra z glasbo in da ljudje hodijo mimo in so tako, top, nice. Prekinem. Gašper je imel vsak dan kitaro na gimnaziji, jaz še nisem bil takrat del benda in vsem je šel na živce. Vsem, ker je skozi sem igral kitaro sred gimnazije in pel. Kaj si takrat največ pel? Veš, da spodaj se, da bi ti... Dekle moje, pojdi z menoj, ko so lipe cvetele. To si me ti naučil, tako ima, dej. V glavnem te klasike. Pa zihre bo nekaj Beatlov. Ja, Beatli so itak. Pri njemu je... Kaj je ta fora z Beatli? Zakaj imaš tukrat? Zato, ker so najbolj popoln pop band. Mislim, no, to je neki, se mi zdi, da itak ti boš odrašal z neko glasbo, ali bo to Beton, ali bo to Skrillex, neki vmes. To si pa dobro, da? Ja, ampak pač neki vmes veš, da bo, ne? Ja, No, in jaz sem z Beatli preprosto. In pač to je meni to definicija glasbe, popularne in njen najbolj elementaren srž je to, da dela ljudi srečne. In se mi zdi, da noben ni znal tega boljš narediti kot oni. V prvih 4 letih njihovega postoja, pol pa da ne govorimo o eksperimentacijah in revoluciji, ki so jo povzročili po letu 65. Pustimo to. Ne, to je super. Jaz to enkrat povadila, samo zaradi Beatlov. Lahko povem, kdaj na koncert. En fun fact lahko povem, kaj je prišel Get Back, ta trilogija, Mentarc. Vse skupaj, koliko traja Gašper? 6 ur. 6 ur, no, Gašper ga je 3-krat pogledal na začetku, ko je prišel. Tako si ga zaporedoma gledal. Ker je mogel analizirati, kaj so delali, ne. No ja, tak. Ampak, ta ljubezen oziroma naklonjenost Beatlom se je pa zgodila, ne vem, so recimo starši pripomogli k temu, oziroma kako si jih odkril, no? Ker res si mlada generacija tako zelo vzljubiti v bistvu Beatla, no? Ja, mislim, itak je to tako znana glasba, ne, te njihovi hiti, kdo ne pozna Beatlov, ne, mislim, ne vem. Jaz pa mislim, da bi zdaj nažalost bi jih najdel ful preveč ljudi. Ja, ne me narobe razumeti. Beatli niso imeli TikToka. Ga imajo zdaj, gotov. Ampak, ne, kar sem hotel reči je, da tako, skozi so plavalo okoli mene, ne, v Novem mestu, pol pa se prav spomnim v ne vem kjerem razredu, osnovne šole pri glasbi, je učiteljica za glasbo prav predvajala Hey Jude. Ne vem zakaj, ne spomnim se točno, kaj je bil njen razlog, ampak jaz se prav spomnim, da vsako uro po tisti uri sem bil jaz ki je prosil, a lahko še enkrat poslušamo komad. Ker se nisem mogel naposlušati. Mene je bilo to magija, tako nekaj tako prijemljivega pa spevnega, da se nisi mogel naveličati. To zdaj govorim 20 let potem, ko sem se naveličal tega komada. Takrat mi je bilo pa top, veš. Ful mi je lepo, kako res se čuti, da jih obožuješ, no? Da jih imaš res rad, tako prav dobro. Kako gledaš na tribute bende? Na te imitacije Beatlov, recimo konkretno, ne vem, Help so po moje najbolj znani. Jaz sem bil zdaj, tako, v mojem življenju sem bil na 2 njihovih koncertih in vsak koncert se je vtisnil v moje srce kot prav poseben trenutek. Tako, res imam lep spomin na to, ne? Ampak, ne vem, pač brez zamere tribute bandov, ampak jaz veliko rajši igram originalno glasbo, kot pa coverje pregram. In to je tudi ena izmed osnovnih teh obeliskov nekako podpornih členov našega benda, je to, da pač smo se v štartu dogovorili, da ne bomo igrali priredb. Priredbe smo igrali enkrat, na enem izmed naših prvih koncertov, ko še nismo imeli dosti originalov. Ampak mi smo rekli,
pač naš cilj je delati slovensko glasbo. Lahko citiram, kar ste dali en ful dober quote točno na to vprašanje in sicer za rocker.si, zakaj avtorska glasba in ne priredbe? In ste odgovorili, priredb smo imeli dovolj, želimo premikati glave, ne zgolj teles. To je bilo tako cool, da sem pa rekel, to moram prav tukaj ponucati, ker je tako res dobro povedano. Ne? Hvala. Svaka čast. Kako ste se pa čak spoznali med sabo? Kako je nastal prav formacija benda? Sem videl sošolce z Anžetom. Paralelka. Anže je Bobnar, bivši. Ja. Anže Rapov še živi, Anže. Tukaj ljudi še ni bend ni pozdravil, kaj mi dati. Shout out, babi. Okay. No, ona dva sta v bistvu zasnovala to kanto pa kitaro, pol sta rabila basista, sta šla do Martina, Martin je pa paralelka z mano. Okay. Mi pa z Martinom 102.000, Gašper 2.2. In so oni začeli špilati in jaz sem bil pa v bistvu, sem še član enega drugega benda, Drugi vagon. Čau. In z Drugim vagonom igramo coverje, pač poroka, privatke, take zadeve. Okay. In sem si ful želel špilati in sem hodil na njihove koncerte in sem bili ful cool, ne. Čeprav so igrali Dekla moje, Pojdi z menoj, ki je, da ne bo kdo narobe razumel, hit. Top komad. Tako je, ne me narobe razumeti. V glavnem, igrali so priredbe, pa so mi bili ful cool. In se je zgodil na gimnaziji nek dogodek, kjer sem jaz nastopil s svojim, s klaverjem nekaj. Nord si nekaj. Ja, nekaj improviziral v smislu med tem, ko se je folk naberal. In oni so pa igrali 2 komada, ki sem jih jaz pač znal od Drugega vagona, ker so bila coverja. In ne vem, ali mi Martin rekel, Anže, da je kaj, če bi ti kar z nami igral, ker sem pač znal tisto zaigrati, sem rekel, ajde, bom probal. In je šlo tisto, pač smo šli brez vaje tisto odigrati, top smo se imeli. Pa sem pa napisal Gašperju po tistem špilu, kaj, če bi imeli mi band, pa gor dol, pa bi delali svojo muziko. In je Gašper odpisal nazaj v živo, se spomnim. To sem si od nekdaj želel. To pa je to dober spomin, vidiš? In pa smo šli na sestank, še mladoletni, videl sta bila še mladoletna. Ja. Anže pa Gašper sta bila še mladoletna in smo šli na sestank v Ljubljano. To je pa sploh ekstra. Ja, na rojstni dan. 4. septembra 2019 je bilo to uradno nastal. Okay. Imamo prav datum krstni rojstni. Ja. Kje ste imeli sestank? Kje smo bili? Zihr Ortobar. Ne, tako po prulah smo se neki preganjali, pa ne vem kaj. Kar neki. Ne vem, šli smo v Ljubljano, ker se nam je zelo pametno, da v Ljubljani to odločitev, da smo uradni. A res? A je pomenila tako nekaj več? Ne vem, sem zgodil se, jaz ne vem, zakaj smo šli v Ljubljano še zdaj, ne, ampak ja. Ta prvi pač album, ne? Vse skrivnosti vetru ste pa predstavili v Ortobaru, ja. To pa je tudi mogel biti feeling, ali kaj? A ne da? To je nekaj drugega bilo. Mislim, da še zdaj nisem sprocesiral tega, pa mislim, ne vem. Ja, to je bila razprodanka, ne? Ja, se to ne. Nismo si predstavljali, da bomo razprodali. Želeli smo si itak. To si vsak želi. Pa se je kar zgodil, pa še pred koncertom lahko zrihtaš karto, pa smo. A ja, pa ste to doživeli, ja. A lahko, ja. A imaš? Ne, vem, da smo imeli guest listo, tu se ne sme govoriti, ampak meni vsem. Imeli smo guest listo nekih 50 folka in pol nismo imeli več kart za prodajati in pol smo prodali guest listo. A je zaradi tega, ko še ostal zunaj? Z guest liste? Ne, mislim, da ni noben ostal zunaj. Mogoče pa to za naprej, ne? Ja, ne. Evo, lej. Ampak ne ukradati naših for, prosim. Ja. Prosim. Besedila slovenska. Ja. In to je to. To je spet funny story. Evo, vidiš, Andrej je malo jezen name glede tega. Nisem. Ne, ni res. Andrej je rekel, ko smo ustvarili skupino, mi je Gašper rekel, da piše samo še v slovenščini. Tukaj je smeh bil. Ja. Sčasoma sem seveda tudi jaz ugotovil, da so slovenska besedila boljša in so mi ljubša. Top. Fora je bilo v tem, da jaz sem si želel imeti band, ki bo delal v angleščini, ker sem je zel takrat. Da bo international. Pa spevno najbrž pa te fore. Rock'n'roll. To ne legenda. In pol tako reče, in Gašper bi imel band, in on, band, in pol pridemo na vaje, in Gašper, zdaj sem se pa odločil, da bom pisal, sem šel v slovenščini.
Pa smo začeli v slovenščini in je full cool. Ej, pa imate drugač željo po tujini? Po mojem, da itak, da ja. Ne vem, vsak band, ki se resno jemlje, se mi zdi, da ima željo po tujini, da ima željo po nekem internacionalnem uspehu. Ne. No, se to me zanima, ker pač na začetku je bila nek hec, neka fora, ne? Ampak ja, stari, kaj si pa enkrat v Ortu, kaj imaš plan križanke, ne križanke, Kino Šiška, ampak verjetno tudi križanke, kaj izdaš plate, pa se pa malo spremenijo, ne? Stvari, tako da, kakšni so plani? Pač to je zelo težko, po mojem, govorimo o tem, pa govorimo. Se mi zdi, da ni več samo muzika tukaj, ne? Je veliko drugega dela v zadju, pa načrtov, strategij, planov, da se mi zdi, da moraš to res zastaviti načrt na veliko, taktično se spraviti vsega skupaj, tako poznati moraš prave ljudi, že danes tako. Ampak zato ste vi plato družina. Ja. Ker imate tukaj enih prijateljev. Mi imamo international že ime. Vse pozdravta. Mi imamo že ime international. Živijo družina. Koliko dejansko je te družine? Ja, z vsakim dnem ti si ena izmed njih. Ja. A veš, mislim, to so vsi ljudje, ki so, ne vem, od fotografov do stilistov, producentov, novinarjev, kolegov v glasbeni industriji. Pač to je preprosto neki, a veš, to je community, ki se veča, a ne? In vsak pripomore s svojim znanjem, vsak nam nekaj novega pokaže, nekaj novega pove, nekaj novega odkrijemo z njihovo pomočjo, a veš. In to so preprosto vezi, ki upamo, da ostanejo, ne? Zato, ker pač... Lepo si povedal. Ja. Ena stvar je pri vas, ki meni zelo všeč in se mi zdi prav, da jo izpostavimo. In sicer to, da zelo veliko date tudi na izobrazbo. In tlele bo Andrej dobil glavno besedo. Lepa opaska. Ja. Spet se bom vrnil v srednjo šolo in k našemu Gasperju, ki je bil zelo poreden dijak. Hecaš. Obupen. V glavnem, mi smo dali Gasperju ultimat, da lahko pač obdržimo band in da smo band, če bo naredil vse letnike, on je imel 3 popravce v katerem letniku? V drugem. V drugem letniku. Ja. Smo rekli, da bomo razpadli kot band, če ne naredi popravcev. In je naredil vse in pa smo šli vaditi naprej. Pismo, kaj pa če tako starši pripeljajo svoje otroke, ko vam pa vi to zrihtate, ker res vam gre, no, očitno. Čak, nekaj mi razloži, vidim, da sam ne bo povedal, kako misliš poreden, ful pa? Mislim, narobe sem se izrazil poreden. Ni imel dobrih ocen, tako bi rekel, ja. Si luftov okolo, ali kaj? Pa, ne, sem tako nikoli nisem bil full friend z učenjem. Ja. Takimi stvarmi. Verjem, da nas je več. Ja, ne, tako, kar me res zanima, bom ful planil na to stvar in jo pojedu celo, kar me pa ne, je pa kar tako, hustle. Ti je težava. No, ampak ste nadaljevali tudi naprej. Ti imaš trženje narejeno, ne? Ja, jaz sem na ekonomski diplomiral, Martin je diplomiral na vzgojiteljski, pa je šel zdaj še naprej magisterij. Naš Ogi Bobnar Aljaš je v Gracu diplomiral, pa je šel tudi zdaj naprej. Sprej prav glasbenik, no? Ja, okay. Mislim Bobnar, to ni glih. Ja. Bobnari so ful pomembni, če svem. Ogi, radi te imamo. Ogi. Čau. Gasper pa še študira. A imaš zdaj tudi ultimat? Ultimat, Mal manj. Pa zdaj ipak gimnazijski maturant. Veš, tako sem bila jaz in to je res slabo, ker ne moš pa res nič delati. Mislim, če si kar neki si, no. Mal je nehvaležna. Ja, tako da na koncu je kar bilo, ajde, to naredi, da imaš vsaj en papir, če drugega, ne? Ja, vsaj en papir, za papir se gre. Ja, ta ti bo prinesel fudnarja. Rešite drevesa. Nehte hoditi na faks. Andrej, prosim, če ukrepaš. Drevesa so za posekati. Ne, hecno. Ful je hecno, ker res ne deluješ tak človek. A res? Ne, deluješ tako prav piflar. To mi je veliko ljudi že rekel. Ja, jebi ga, tako zgledaš, veš. Ta vizualna pa to. Gašper, to te moram vprašati, oprosti.
izpostavil si v enem intervjuju, da je bilo tebi osebno kar težko samega sebe imeti rad. Da si imel očitno neke, bom rekla, težave oziroma mogoče samozavesti ali kako? Ja, ne, to je struggle, ki se ne konča. Mislim, za ljudi se mi zdi, ki lahko s tem relatujejo, se mi zdi, da je to, da je neka bitka, ko imaš vsak dan, no, se mi zdi. Ja, in ne vem, kako do tega pride, zares. Ker ti si v bistvu najbolj izpostavljen, ne? Verjetno je to, tle bil, govorim kot član benda, kot pevec, in verjetno ti pol to naredi še dodatno breme, mogoče. Ja, na nek način, ja. Ampak se to lažem, da sem obkrožen z ljudmi, ki so zelo podporni do tega, kar sem, in me sprejemajo in imam super prijatelje, že od nekdaj. In se mi zdi, da v zelo, zelo pač dobrem okolju, da lahko pač uspevam in da sem to, kar sem. Ja. Torej, ja, hvala. Viš, hvala. Pogledal te je. In tle se res čuti, da imate prijateljski bond od zraven. Dajmo še kakšno reči o tem dolenskem bazenu. No? Zdaj je res en kup mladih bendov, prav tam Novo mesto, okolica, se pravi, ste vi, bili so včasih, mislim, da niso več Lumberjack, a ne? Ja, oni so iz Ivančne Gorice. No, ampak Paul Amber, ne smem pozabiti, Murphy ne moramo spregledati in tako naprej. Se poznate, ste se poznali, mislim, poznate se, ampak ste se poznali tako, kje ste se recimo srečali? Ker to ta starostna razlika ni tako velika, ne? Ne, v bistvu smo kar generacija. Pa začeli so se že te gimnazijski špili. Bili smo na gimnaziji Novo mesto, glih tak koncert, ki smo se pogovarjali, da smo igrali še priredbe. Edinkrat smo igrali Amber, mi pa Jaja Boys. Jo. Jaja Boys. Novomeški punkeri. Novomeški punkeri. Res, oni so še zmer. Ja, Viš, njih nisem odkrila. Zdaj gremo mi v prihodnost. Jaja Oni Boys. so imeli en teden nazaj predstavitev albuma v Ortobaru. Resno? Ja. Wow, ok. Zdaj pa gremo nazaj v sedanjost. Ok. Ja, mi smo cimri v bunkerju v Novem mestu. Imamo sosednji sobi, no, v bistvu imamo prostor za vaje. Full face. Totalna legenda, res. Ja, je pa v bistvu že od teh gimnazijskih špilov smo se spoznavali z bendi, pol je bila ta špiliga, Ja. pol je bil na Viču, Vičstok. Vičstok, ja. Sicer tam nismo se prijavljali, smo bili takrat že, Takrat smo bili pa že headlineri. ja, smo bili pa že. Prvič in zadnjič. Kaj sem se. Tako smo se spoznavali z drugimi. S kom se pa najbolj ujamete? Pa jaz bi rekel, da mislim, da vsak osebno lahko to govori, ampak jaz sem se spoprijateljil zdaj z Majmonska posla, če poznaš, to so eni Ljubljančani. Full hud band. Pristen, originalen, samosvoj. Lenart Merlin, bivši basist od Murphyjev in njihov producent. Ja. Zelo se ujamem z njimi. Ampak ja, se mi zdi, da kakor za koga, ne. Kaj pa kokosi? Seveda, čisto. Samo da vas spomnim, ja. Hvala. Kokosi pa v bistvu Murphy so dost in še vedno hodijo na vaše špile, ne? Mislim, kokosi so naši, v bistvu se mi zdi, da prvi in najtesnejši zavezniki v glasbi, v nas sploh. Spomnim se, da ko smo bili še z bivšim bobnarjem, smo enkrat imeli intenzivne vaje v Beli krajini v Martinovi Zidanici in potem slišali za en špil, ki so ga kokosi prirejali v Tivoliju. To je bilo pa poletje 2021. Ja. Takrat je bila Korona. COVID, nisi smel špilati. Oni so hoteli med špil, mislim, da je bil Soho bar. Nekaj tasga. V Ljubljani, ja. Korone Ja. je bil cancelan in kokosi so šli v Tivoli in so naredili tam koncert sami na pač Travniku. Top. In mi smo bili ono, kaj ćemo zdaj vezbati, pa delati nove komade, ali gremo na koncert iz Metlike. Gremo tja. In itak smo šli in pol je še Anže do njih s tako čutrco šnopca domačega. Pa eno rumeno papriko. Pa rumeno papriko je bil točno, to je za vas, zdaj pa mi bi zaigrali sem 2 pesmi, če lahko. In oni, ja, valjda, Boris itak, ne, on je pozitivček. Ja, boste itak, ne. In smo zaigrali in je pač dejansko je fajn izpadel. Ja. To formate zdaj mladi bendi, no, to vsakeč izpostavim, se mi zdi nekaj ful najlepšega, ta medsebojni support, da se podpirate preko vseh kanalov, hodite en k drugim na koncerte in tako naprej. To nikoli ni recimo prišlo komu na pamet, ne, to pa ne bom ali kaj tacka. To je pač vam čist naravna stvar. Ja. Mislim, da je to
spet neka stvar, ki se gradi sama na sebi. Torej, dokler bomo mi sodelovali, dokler bomo mi prijatelji, se mi zdi, da je scena v dobrih rokah. Pa če vsi lahko sem pridobimo. Ja, točno to. Viš to razmišljanje. To ni lih najbolj slovensko razmišljanje. Ne? To verjetno se zavedate, da včasih ni bilo tako. In pa nekaterih še vedno ni. No? Malo korenin, pa tako manj. Kaj pa, kako ste pa gledali na ta starejše bende, na Dandije recimo, Društvo mrtvih pesnikov, ko so z vašega konca? A so vam bili neki vzorniki? To je zdaj spet ne, štorija, ne. Slovenija je majhna povezana. Že nisem mislila, da boste imeli dva tuk štori, čisto iskreno. Glede na to, koliko sta stara, pa da ste na sceni pa 6 let, no. Lahko že začnemo, ne, da je basist v Društvu mrtvih pesnikov, je oče od našega basista Martina. Čau. Tomaš. V glavnem, mi če ne bi imeli njega, mi sploh ne bi. To so veze. Če ne bi imeli mi vez, mi ne bi nič. V glavnem, prvi naš koncert, ki se je zgodil na dogodku v petek zvečer, ne tem petek zvečer, ki ga poznate po televiziji. Ki ga ni več. Ki ga ni več v bistvu, ampak festival Novo mesto, Marjan Pernar, je organiziral koncert v športni dvorani Barov in je zbral vse novomeške bende na kup in je rabo en gimnazijski bend, da bo še malo srednješolcev pripeljal. In je prišel do nas in rekel, fantje, en mesec časa imate, da si najdete ime, ker nismo imeli še imena. 3 komade boste igrali, zadaj bo projekcija, dajte izkoristiti priložnost, bla, bla, bla. In dejansko nam je dal ful dober termin, nismo bili prvi, ki ni bilo še nobenega. Tako da prvič, ko smo se pokazali, smo bili v bistvu med vsemi. Ja. Tam nas je tudi prvič slišal Borut Ros. Pa smo se srečali na kebabu po koncertu in se zmenili, da gremo snemati. Ampak ja, tako se je začel in tudi zdaj še vedno, recimo, če rabimo drugo mnenje od koga drugega, kličemo Boruta, zdaj smo bili celo s Tokacom od Dande, ki nam je pač vsem velik vzor, pa cel band, ne samo Tokac. Smo bili na vezi, nam je tudi pomagal pri eni pesmi. Ne vem, zdi se nam to pač čisto naravno, da se pokličemo, se vprašamo za mnenja, pol je spet zgodba, Mali princ naš video spot, je bila cela novomeška scena zbrana, so vsi prišli podpret sem zato, da so se pokazali. Res se dobro podpirate. Da bi rekel... Če smemo omeniti, Dandi v bistvu tudi posojal svoj plac Embera, če se ne motim, ker so v bistvu imeli predstavitev nove plate, no? Ja. Kar je v bistvu lepo, da starejši podajo roko, pa tudi mlajšim, pa da jim malo pomagajo naprej pridati, ne? Točno to. Mislim, tudi glede tega Dande place je zanimivo, ker Dande nasploh je tak zanimiv fenomen. Zato, ker so band, ki se mi zdi, da je že zdavnaj dosegel status neizpodbitnih legend slovenske glasbe, ki pa še vedno so popolnoma samo svoji in delajo karkoli hočejo. In ta njihov plec je, veš, to je v bistvu prizorišče koncertno, ne? Tudi mi smo že tam igrali, Mašerik so tam igrali. Pač zelo je tak vibrant. Tako ful se tam dogaja, ne? In prav čutiš dušo tega benda, ki v bistvu vabi in podpira vse ostalo, kar se tam dogaja. Ja. Torej je totalno čudovito. Mislim, dolenjska scena brez njih bi bila popolnoma drugačna. Ja. Mislim, jaz imam to, živim nad bivšim barom Slon, zdaj za te prave lokalpatriote, ki vejo, novomeški bar Slon je prostor, kjer so se zbirali vsi glasbeniki dolenjski. In njegov snovalec je bil Cveto Šali, ki je pa za v bistvu tiste res poznavalce kitarist in pisec pesmi za skupino Rudolfovo. Rudolfovo je pa skupina novomeška rock iz 70-ih, ki je za skladbo Grem domov v Novo mesto bila, se mi zdi, da celo prva slovenska skupina, ki je dosegla številko 1 na lestvici stopovih 50 najboljših pesmi v Jugoslaviji takrat, ali nekaj tako. Koliko si ti star? 22. Čovna enciklopedija o sebe, o muski. Ampak to zanima ga hudo. V glavnem, Cveto Šali, totalna legenda. In on je gostil vse te neke bende, torej zdaj lahko govorimo, leta. Mislim, imamo, Krt je bil vedno tam, Erik Platon, če poznate. V glavnem, scena je neskončna, drugi, mislim, tretji kanu in tako dalje.
ne konča se, res je tako eno bitje, ki diha. Vsi džemajo med sabo, vsi se poznajo, vsi se imajo radi, vsi so prijatelji. Jaz imam eno dobro štorijo o Gašparju iz Slona. Prosim, povej. Gašpar je kar fajn prijatelj Štrasov, ne? Top. In bil je 31. avgust, avgust 31. Ma. Ja. In v Slonu so bili Tomi Meglič, Štras pa Bojan. Vsi vemo, kater Bojan. Cvetičani, Ja. za tistih 6, ka ne ve. In ga Štras kliče, Gašpar, prid dol, ne? Pač mi smo tle v baru, ne? Gašpar pa nad tem barom živi, ne? In ko Gašpar, ja, sej vas slišem, ne? Ga boš prišel, jutri je šola, veš, pa je že pozno. Ampak jaz ne, Andrej zdaj premešal malo zgodbo. Sorry, tako se je spomnim. Ja, ne, sej je bilo nekaj tazga, ampak oni so rekli, ja, dej prid. Ja? Nisem mi pa povedal, kdo bo tam. In jaz pa veš, kaj je že pozno, pa dežuje zunaj, pa jaz sem že lepo. V pižami je že V bil. pižami sem pa zavit. Pa 31. avgusta v pižami, pa zavid, pa tudi malo dvomno. Pa naslednji dan je prvi šolski dan, september. In pol še naslednji dan vidim Instagram story in se primem za glavo. Čakaj, pa tudi pozdraviti nisi šel, da bi se rekel, če živiš gor, rečemo, dobro, prijem dol, rečem, čau, pa grem nazaj. Mi smo takrat, mi sploh nismo bili, ja. Takrat sem bil zgolj fan. Res velik. Dobro, razen Štrasom si bil, no. Ne, tudi takrat. A ja, res ne. niste bili še tako? Ne, Okej. fora je, da pač, no, še ena stvar, Murphy, ne. S Kafom so bila na istem špilu od Murphyjev 13. aprila 2028 in oba sva na 18. Ja, pa res, ja, sorry, 2018, ja. Še te poslušam. Njega res poslušaš. Top. In oba sva na tem špilu dobila idejo, da bi rada imela band. Murphy so bili moj najljubši band, Moj full čas. Še vedno. Ja. Čakaj, tvoji niso več? Ne, so še vedno. Ok. Živijo Murphy. Si oni tudi pridejo sem. Kaj mi lahko poveste o Štrasu, da ga lahko vprašam? Noben ne ve Štras. Jaz vem, Kaj jaz je vem. fora, ja? Povej. Gregor. Ti ful veš o vseh enih zgodbic o različnih ljudeh, se mi zdi. Drugi vagon, kjer igramo coverje, naš frontman Žan je bil z njim v zboru MEPZ Pomlad, Novo mesto. In takrat je bil Gregor še majhen fant. Ne. Podobno sem bil jaz pol z drugim vagonom, ker so vsi starejši. Rekli, tako, kot sem bil jaz včasih, ko je bil Štras med nami, tako si ti, ne. In ja, obstaja veliko zgodb, kako sta ga ona dva žurala, ne, ampak ja, moram razmisliti, katero lahko povem. Recimo, bili so zborom na nekim, ne vem kaj, so imeli intenzivne vaje varianto in so imeli tam eno žogo in vsi so se predlagali nekaj v smislu, če bi igrali fuzbal, košarka, whatever, ne. In na koncu prišel Štras z idejo, zakaj si ne bi sem to žogo nabijal eno drugega, ne. In so začeli se nabijati žogo. Pa zbral sem zdaj najmanj neprimerno. Ta je čist tako. Ja. To je zelo primerno. To je tako, ok. Ta je kultura, ne, nekulturnih pa ne smem povedati. Ja, mogoče res. Mogoče bo sam povedal. Ja. Če dvomim, da bo, ampak. Kakšni so plani za naprej po temu, kaj izidejo, so išle vse plate in tako naprej? Kje vas lahko srečamo, kje vas lahko fani podsukajo za rokav in se slikajo z vami in tako naprej? Ja, jaz bi rekel, da na Instagramu. Tam bodo objavili drugače. Ja. Ne, pa mislim, da lej, iskreno, koncertov ni veliko. Se ti zdi, da jih ni veliko, tako govorim na splošno? Ja, naših. Vaših, ok. Ampak to se bo mogoče kaj spremenilo? Zdaj, če gremo v prihodnost pa nazaj, Ja. smo v tej fazi, da si moramo začeti splanirati turnejo po predstavitvi albuma. Ker to je zdaj dosti popularno. V bistvu Ja. vsak band se mi zdi, ne glede na to, ali je starejši ali je mlajši, ko izda plato, zdaj grejo vsi na turnejo, tako ali pa drugačno. Ne? Ja, res je. Ja. Nismo pa še začeli, iskreno, tako Okej. da imamo kolega Laurota, kolega Izija iz Kokosov, kolega Drenja iz DNŠ, ki nam pomagajo. To smo zvadili v avtu. To ste se dobro ste se to spomnili. Ki nam pomagajo organizirati koncerte, mislim, Izidor doskrat pomaga, če imajo Kokosi kakšen špil ali Ja. pa da jim odpade, nas pokliče, bi bili mogoče vi pripravljeni na ta način. Dreni je v bistvu predsednik društveno-umeških študentov v zvezi Škise, pa ima prek tega kanala pač
Lovro je pa v bistvu sem ful velik fan, pa ful dober prijatelj, ki je priden pa zanesljiv človek. Tako pa zmer rabiš. Ja. Kratko in jedrnato. Ja, in v bistvu oni trije imamo nek chat, kjer komuniciramo pa planiramo prihodnost, ampak na tej točki zdaj še nismo za koncerte, bo pa mogla priti kar kmalu. Ja, točno to čakamo v bistvu. Ja. Zadnji koncert, na katerem sta bila? Kako sta pa gor pogledala? Ja, iščem jaz. Jaz sem bil na City teatru, Bortros pa Lamaj, sta imela koncert. Lamaj so tudi v bistvu dolenjski, a ni? Ja, A pa vsaj par članov? Lamaj je v bistvu... Lamaj je v bistvu punca odborja, čisto domač povedan. Hvala. Ja. Tako da ja, ona doživite skupno, otroke imata. Dobro, pa kar resna stvar, ne? Gašper, ti? Jaz sem pa na enem jazz koncertu v lokalu Patriot v Novem mestu. Neki, mislim, da študenti prvega letnika KGBL-ja ljubljanskega so prišli, odigrali set nekih starih jazz standardov, manj popularnih. Pridružila se jim je tudi ena pevka. Bilo je čudovito. Kaj si jih omenil Lokal Patriota, kako je zdaj z Lokal Patriotom? Jaz se spomnim unih časov, ko je bil to the place, ko smo hodili tja, ja, tudi kjer smo se propeljali in je bil pač res uni rockerski plac in res je bil super, ampak potem se je ta zadeva oziroma zaprla ali preselila ali potem se je itak razgubilo vse skupaj, ne? Dejstvo je, da brez Lokal Patriota novomeška scena trpi, ne? Ja. Torej, pač lahko govorimo o vseh bandih in stvarih, ki so se zgodilo v Novem mestu, ampak ne moram pa govoriti o tem, kam bomo šli v petek zvečer. Veš, kaj mislim? Ja. In ko se je Lokal Patriot končno odprl, torej njegova 3. edicija, pod Novim trgom, novomeškim, se je to v bistvu obrnilo na glavo. Ne? Ja. In vsak vikend in pač dan pred vikendom so tam totalni dogodki, od pub kvizov do koncertov, do, mislim, svašta je, res. In se ful dogaja. In super. Se mi zdi, da ekipa, ki dela v Lokal Patriotu, je tako delavna, tako predana, zavzeta in jim res jim je mar. To so pa še ena taka pohvala in v bistvu tudi povabilo, ne? Da spet pridejo, če se to dogaja. Jaz bi okaral malo novomeško publiko, bom rekel. Ker je bilo, ko je bil Lokal Patriot zaprt... Nič nimamo, kaj ne? Ja, nič nimamo. Nič se ne dogaja. Ko so udarjali, fejst udarjali. To lahko poslušaš to do Ljubljani. Pa se je pa Lokal Patriot odprl in je otvoritev Lokal Patriota Murphy koncert. Mi smo imeli to srečo, da smo bili predskupina. Je bil pač prvi koncert razprodan, koliko je kapaciteta pa 250. 275, nekaj tasga. V glavnem, in so naredili ponovitev in na drugem koncertu je bilo 50 ljudi, če že. Pač dvakrat manj. Hotel sem navezati na to, da pač moj Murphy koncert v Ljubljani dvakrat razprodajo Kino Šiško zapored, ko Keks. Media center, drugače. In tako naprej. In pol pridejo domov v Novo mesto, kjer so pač nastali in... mislim, vaši so, ne? Domači. In prihodnji koncerti, ki so se dogajali, pač, oziroma zdaj pretekli, so bili tudi manj obiskani, kot bi si novomeška scena, pa sploh muzičari, ki se trudimo, bi si želeli malo večjega obiska, oziroma zmotila me je to odrihanje, pa potem neudeležba. Ja, razumem čisto. Tako da, ti. Če ne bomo pa prišli mi, iznoter bomo prišli pa spogledati. Z veseljem pridemo podpreti v bistvu vse slovenske bende, vključno z vami. Fanta, bila sta super. Želim vam vse dobro še naprej, veliko špilov, ker to je tisto ta glavno, da tam vas lahko vidimo, začutimo res uživo in dajte še eno sklepno misel za konc, za vso vašo družino, Eva. Jaz imam eno. Za vsak eno. Jaz imam še darilce za... Ti imaš daril? Pazi ti to. Ja, mi ne pridemo praznih rok ponavad. Tole je ena flaška, ki v bistvu je produkt moje boljše polovice. Zvoli. Opa. Ime je Brina, ime njenega brenda je Nebrini. Nebrini ljubezen, rdečki in liker. Ja, zdaj, če se vrnemo nazaj preteklost, jutri je Valentinovo, pa je pač tematsko. Zdaj veste, da smo to snemali. Tako da ja, no. Hvala lepa. Študira agronomijo, pa kuhaš nopc, tako da bom poročil. Pa tebe, mastar. Tako da bom poročil. To ne smeš spustiti.
To je ful lepo. Okay. Imaš še misel, mogoče? To pa Gašper, Gašper, on je pa ajde. pesnik. On je. Zdaj pa Lahko res. esenca. Lahko pove, v katero kamero naj Tisto gledam. češ. Ti sam govor. Tukaj. Ok, pa naj me noben ne vpraša, kaj to pomeni. Okay. Ni važen, kje si, klesi. Živi ta trenutek zdaj. Ne brini. To je to. Ej. Hvala, da ste prišla, srečno tebi, pot Ana. domov. Dan bi se še lahko pogovarjali. Jaz sem pisala, sam morate iti snemat. Sam to. Ja, moramo, da bo. Koliko je ura? Da gremo hit. To je Radio 1 podcast.